Tisti, ki ste kdaj že pisali kak članek, kako novico za časopis, kak prispevek o tem, da bi želeli obvestiti nekoga o nečem, se verjetno spomnite pet glavnih vprašanj, na katera mora odgovoriti vsaka novica. Kdo, kje, kdaj, kako, kaj. Teh 5 stvari, na teh 5 vprašanj mora odgovoriti vsaka novica. Kako na teh 5 vprašanj odgovarja dobra novica, dobro sporočilo na današnjo prvo adventno nedeljo? Ko se vprašamo, kdo, o kom govori, o kom naj bi govorila, kdo je tisti, ki je osrednji subjekt današnje nedelje, vemo, gre za Jezusa. O Jezusu se pogovarjamo. Ko poslušamo Jezusov evangelij in njegov govor, prispodobo, se lahko vprašamo tudi, na kaj Jezus pravzaprav odgovarja. Jezus odgovarja na vprašanje svojih učencev, kdaj in kje se bo zgodilo, da boš znova prišel. Kako bomo vedeli? Kako bo takrat? Po čem bomo to prepoznali? In Jezus odgovarja zelo jasno. Kje in kdaj? Odgovor je tukaj in zdaj. V tem našem vsakdanu, ki se nam zdi velikokrat banalen, preveč preprost, da bi Bog sploh prihajal van, kaj šele, da bi v njem tudi mi lahko izrecno prepoznavali Jezusovo prisotnost, v tem vsakdanu, pravi Jezus, se bo zgodilo to, kar napoveduje že v prvem berilu prerok Izaija, kjer poslušamo, kako se bo zgodilo poslednje dni, da bodo številna ljudstva prišla in rekla, gremo tudi mi hiši Jakobovega Boga in tam bomo poučeni o njegovih poteh, o njegovih stezah, in on bo tisti, ki bo razsojal med narodi, govoril številnim ljudstvom. Kje in kdaj se bo to zgodilo? Tukaj in zdaj, v vsak dan. Tako kot pravi Jezus, tako kot se je v Noetovih časih dogajalo, da so ljudje živeli čisto popolnoma običajno življenje, medtem ko je Noe gradil svojo ladjo. Ne vem, če je kdo med nami, ki se ni kdaj vsaj navznoter, če ne že navzven, nasmehnil ob novici, da je nekdo nesel čoln na Šmarno goro. V smislu, kaj se pa grejo, a ne poznajo, a ne vejo, kako to gre, a ne vejo, da ne bo nobenega vesoljnega potopa. In si predstavljam, da je moralo biti kaj podobnega tudi v Noetovih časih. Da so se ljudje Noetu posmehovali in so živeli svoje vsakdanje življenje, kot pravi Jezus, so jedli in pili in se ženili in se možile do dne in nihče ni ničesar slutil, dokler ni potop vseh odnesel. Podobno je lahko z nami, tudi si rečemo, sej, to naše vsakdanje življenje, v čem pa je tukaj posebnega, v čem pa je tukaj pomembnega? Jezus želi, da smo pozorni na male stvari. Tukaj in zdaj se dogaja, tukaj in zdaj je priložnost, da ga srečamo, da ga prepoznamo. Tukaj in zdaj pravzaprav vsak od nas piše na nek način svojo zgodbo in tudi svojo večnost. Jezus, ko pride ob koncu časov in pričakujemo sodbo, ki nam jo bo dal, kaj bo Jezus naredil? Jezus bo vzel, bo pogledal naše življenje in nam bo pravzaprav prebral, kaj smo sami pisali. Koliko smo tukaj in zdaj živeli z njim, koliko smo se tukaj in zdaj trudili izpolnjevati njegovo besedo.
Potem imamo še vprašanje, kaj in kako. In Jezus da en lep primer, pravi, 2 bosta delala na polju, drug ob drugem, enako delo. Eden bo sprejet, drugi bo puščen. In 2 bosta mleli na kamen, enako delo, istočasno, druga ob drugi. Ena bo puščena in druga bo sprejeta. V čem je razlika? Kako se bo to razlikovalo, če vsi lahko delamo isto delo? Zakaj bo razlika? Razlika je v tem, kako opravljamo delo, kako opravljamo to, kar delamo. Vedno imamo izbiro. Nekaj ali jemo, ali pijemo, ali pridelujemo, ali meljemo. Vedno lahko delamo zase, za svojo korist, za svoje ugodje, za svoj egoizem. Lahko pa delamo za druge. Današnja nedelja Karitas nas še posebej spodbuja in izziva, da bi skupaj delali za dobro. Vsak od nas tudi ve, kako minljivo je pravzaprav tisto veselje in tista radost, ko delamo samo zase. Prvič ne traja dolgo in drugič nikoli ni dovolj. Vedno znova želi ta naš ego, ta naša praznina v nas, to stalno dodajanje. Pa ni dovolj denarja, pa ni dovolj avtov, pa ni dovolj materialnega blagostanja, pa nimamo dovolj dobrih jedi, pa nikoli ni dovolj, dokler delamo zase. Ampak to je naša izbira. Mi lahko v resnici delamo tako. Lahko pa delamo, pravi Jezus, tudi drugače in že tukaj in zdaj v ljudeh okrog sebe prepoznavamo brate in sestre in še posebej v tistih, ki imajo manj, kot imamo mi, ki živijo v večjem pomanjkanju, tisti, ki živijo v večji stiski, v tistih iščemo in prepoznavamo Jezusov obraz. Tega Jezusa, ki že prihaja na skrivaj, pravi Jezus, kot tat, za katerega ne vemo, kje in kdaj bo prišel. Jezus prihaja že danes. Tukaj, vedno znova med nami. V želji, da ga prepoznamo. In ko se lahko potem vprašamo, kako od zdaj naprej, kako morda še posebej v tem adventnem času, kaj spremeniti, kako zastaviti drugače, se mi zdi, da se je pomembno spomniti ravno tega. Če bi hišni gospodar vedel, ob kateri straži pride tat, pravi Jezus, bi ostal buden in se ne bi pustil presenetiti in ne bi pustil vlomiti v svojo hišo, zato pravi Jezus, bodite pripravljeni. Odprite oči, zbudite se, ne več spati. In apostol Pavel v 2. berilu, ko piše svojim prijateljem v Rim, spodbuja ravno k temu. Pravi, zdaj se je noč že pomaknila naprej in dan se je približal. In zdaj, mi vemo, da se je dan približal. In zato pravi Pavel, odvrzimo dela teme in si nadenimo orožje luči. Kaj to pomeni? Čisto preprosto. Živimo pošteno, dnevo primerno, ne v požrešnosti in v popivanju, ne v posteljah in razuzdanosti, ne v prepirljivosti in ne v ščljivosti. Karkoli delamo, vedno imamo izbiro. Ali bomo to delali z ljubeznijo, ali bomo to delali s sovraštvom. Vedno imamo izbiro. Ali bomo to delali zase, za svoje ugodje, za svoj užitek, ali bomo to znali deliti tudi z drugimi. Vedno znova imamo izbiro. Ne glede na to, kaj delamo, ali bomo v tem prepoznali dar, ki ga lahko delimo, ali bomo pa v tem gledali predvsem svojo last in posest, ki je ne bomo nikoli delili. Izbira je naša. Kot rečeno, Jezus nam bo ob koncu časov, ob sodbi preprosto samo prebral to, kar mi vsak dan pišemo. Naj nas ta adventni čas spodbudi k
k temu, da bi znali biti bolj pozorni na te najmanjše vsakdanje stvari, ki se velikokrat zdijo nepomembne in vendar so ravno te tiste, skozi katere mi odvračamo zlo, skozi katere spuščamo ljubezen v naše življenje, skozi katere počasi, ampak neustajno raste Božje kraljestvo v nas, v naših življenjih. Amen.